Sandi Horvat, lepo pozdravljeni v studiu Vale 202. Dobar dan in lepo zdrav. Oba sva prekmurca, leko bi se pogučavale. Istina, pa se neva. Kot sva vajena, bova za mikrofonom. Oba sva namreč novinarja javne RTV, lepo govorila slovensko. Ste pa kot dijak dobili očitek, ti pa gučiš, kak cigani gučijo. Kako ste se ob tem počutili in kako govorijo Romi, če smo že pri tem? Je potem dobila ime tudi televizijska oddaja, kaj govoriš? Zelo zanimiva izpeljanka do same televizijske oddaje, ampak ne. Treba je pač povedati, da takrat, da sem sploh dobil ta očitek, da gučim, kak cigani gučijo v srednji šoli, da se je takrat moja gorenščina, ker smo se nedolgo pred tistim preselili iz Gorenjske v romsko naselje na Goričkem, se je moja gorenščina začela mešati s prekmurščino. Ampak jaz takrat nisem vedel, da Romi v Prekmurju govorijo nekoliko drugačen dialekt oziroma narečje prekmurščine in da prekmurci lahko ločijo ta dialekt oziroma to narečje. Ta prekmurščina je bolj spevna, bolj vlečejmo naše zloge, še posebej, če živiš na Goričku, mi pravimo. In sem dobil ta očitek v srednji šoli, da gučim kak cigani. In jaz dejansko takrat sem bil v obdobju, ko sem želel skriti vse, kar je romskega na meni. Bil sem zelo hvaležen, da sem svetlejše poti, da me izgled ni izdajal. Me je pa očitno takrat govorica zelo hitro izdala. Jaz sem se dejansko takrat še bolj zaprl vase, nisem z nikomer niti delil, kaj se dogaja doma, ker niso bile ravno lahke okoliščine, da nisem nikoli rekel srednji šoli razen eni sošolki, da živim v romskem naselju, da sem tudi Rom, ker jaz sem se takrat počutil zelo sramotnega, zelo me je bilo sram in želel sem prekriti vse, kar je bilo takrat romskega oziroma, če sem čisto iskren, ciganskega, ker takrat sem še razmišljal o ciganih na najbolj stereotipen možen način. In je bilo zelo zanimivo, da me je tudi ta izkušnja spomnila na to, da koliko stereotipov in predsotkov do Romov sem že sam imel kljub temu, da me nihče nikoli ni o tem učil. In ko imaš to krizo identitete v najstniških letih, govorimo, ko že imaš tako je tako preveč težav sam sabo, kdo si in kaj si in kje boš v svetu. Ni bilo ravno enostavna izkušnja, ampak ja, sem hvaležen tudi za to izkušnjo, ker sem se veliko naučil tudi iz tega. Prelomnica je bila, ko ste bili stari 13 let, vaši starši so vam do takrat prikrivali, da imate v sebi romsko kri. Zakaj? Jaz ne bi rekel, da sta prekrivala, enostavno nista pač tega delila z mano in sestro, ker se jima ni zdelo pomembno, ker nikoli nista načrtovala, da se bomo preselili nazaj v njuno domačo okolje. Šele potem pozneje sem izvedel, da je bil dejansko razlog za to, da ne bi imela sestro težav v šoli, da ne bi bila žrtev kakšnega šikaniranja ali zbadanja, hecanja strani sovrstnikov, ker sta vedela, kaj pomeni biti v družbi Rom, tudi že takrat, ne. In enostavno se ima ni zdelo pomembno, da nama to povesta. Meni osebno je žal samo z tega stališča, da nista povedala, da me nista učila romskega jezika že od otroštva, vsaj oče, ki je bil Rom, tako da sem se ga mogel naučiti pozneje v življenju, kar je pa kar velik izziv bil. Kak jezik pa je to? Lahko nekaj poveste, recimo, v romskem jeziku? Seveda, lačodi, mravna vhiju, sandi horvat, šukar to men gresinov. Je podoben kaj slovenščini? Ima, na primer, dvojina? Ne, dvojine romščina nima, ima 8 sklonov. Je pa zanimivo, da koliko je dejansko že slovenščina infiltrirana v sam romski jezik, to se vidi predvsem na Dolenjskem, ker Romi na Dolenjskem niti ne poznajo več število romščini, samo do 5 oziroma do 4 in oni štejejo gejk, doj, tri in štar, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ne? Mi recimo v Prekmurju imamo še vedno vsa števila v romščini, je pa res, da imamo kar nekaj besed tudi madžarskih v romščini, kar je smiselno oziroma razumljivo, ker so se Romi na območje Prekmurja preselili ravno iz območja Madžarske. Tako da imamo tudi nekaj že madžarskih besed v romščini, recimo latornja, lestevne. Kako ste se torej počutili, ko ste bili stari 13 let, ko ste izvedeli, da ste v narekovajih cigo, tako Romom slabšalno pravil Prekmurju,
kamor ste se potem preselili. Sami ste do takrat, kot sami pravite, namreč do dobra ponotranjili predsotke in stereotipe do Romov, ki vladajo v družbi. Je v bistvu je bila to ena taka, jaz vedno rečem, mini bomba, ki je bila vržena name, ker ko smo se enkrat preselili v naselje sredi Goričkega, sem začel slišati nek jezik, ki ga nisem poznal. In dobesedno sem slišal nekega dne teto, ena od tet, ki je govorila z očetom v nekem jeziku, ki je bil tuji, in sem jo vprašal, v katerem jeziku pa to govoriš, ne? Je rekla, pa mi smo cigani. Dobesedno je tako rekla s to besedo in takrat sem bil zelo najprej šokiran, potem sem začel razmišljati o tem, kdo so cigani, sploh nisem razmišljal o Romih, ker nikoli nisem slišal besede Rom, da so to ljudje, ki kradejo, ki lažejo, ki ne hodijo v šolo, ki niso zaposleni, ki nič ne dosežejo in sem se jaz dejansko začel s tem primerjati in sem videl, da to nisem jaz, kdo pa potem sem jaz, če jaz to nisem, kar pač ti stereotipi pravijo za to etnično skupnost, da smo. In dokler nisem začel dejansko raziskovati, kaj pomeni sploh biti Rom, kaj, odkot prihajamo, kaj je za nas značilno, da imamo svojo kulturo, svojo zgodovino, svoje običaje. In dejansko zaradi nepoznavanja lastne kulturne identitete in zgodovine tudi jezika je razumljivo, da sploh nisem mogel razmišljati drugače kot o ciganih. In to dejansko se tudi danes vidi še vedno pri večini Romov, še bolj pa pri večinskem prebivalstvu, da še vedno razmišljajo na najbolj stereotipen način, ko govorimo o Romih. V tem kontekstu je razumljivo sovraštvo do samih sebe. Ja, zato ker tudi jaz, ko imam kakšne delavnice in te predavanja za odrasle Rome, ki so vključene morda v kakšne programe osnovne šole za odrasle, še posebej na jugovzhodu Slovenije, tudi sami Romi ne poznajo skoraj da ničesar, niti tega dejstva, da je potrjeno dejstvo, da Romi izhajamo iz Indije, ne vedo. Torej, kako naj potem ne Romi sprejemajo Rome, če oni sami ne vedo nič o Romih in jim tudi Romi ne morejo nič povedati o Romih. In potem se dejansko ves ta sovražni govor in diskriminacija najbolj opazita na spletu, na družbenih omrežjih, ker potem namesto, da bi Romi lahko argumentirali ali pojasnili kakršenkoli očitek ne Romu, svojimi besedami nekako samo še prilivajo olje na ogen in se to samo potem samo še stopnjuje. Zato je res ozaveščanje, informacija sta ključna, da tudi se lahko spopademo uspešno s tema dvema fenomenoma v Sloveniji. Pravite, da v otroštvu sploh niste poznali besede Rom, ampak cigan. V sovražnem govoru marsikdaj slišimo argument, se oni sami sebi pravijo cigani. Kako je s to ločnico cigan, Rom? Prva je zelo negativno konotirana. Ja, seveda, še v slovarju slovenskega knjižnega jezika je naveden primer, ne? V bistvu ja, jaz pač spoštujem tiste posameznike, ki želijo biti imenovani cigani. Jaz bom vedno uporabljal besedo Rom. Izhajam tudi iz tega, ker besede cigan ne poznamo v romščini. Romi sami sebi rečemo, da smo Romi. V romščini beseda Rom pomeni človek, torej smo ljudje. Zgodovinsko gledano pa beseda cigan dejansko izvira iz stare grščine, ker ko so se začeli Romi naseljevati po Evropi, je bila Grčija ena od prvih držav, kjer so se naselili in so dejansko delovali kot nek nedostopen, nedotakljiv narod. In stara grška beseda aciganos pomeni nedotakljivi. Od tu tudi roman Ferja Lajnška Nedotakljivi, ne roman o Romih, ravno iz te besede aciganos cigani. Je pa zanimivo, da tekom let novinarskega dela sem prepotoval kar precejšen del Evrope, tudi v sklopu našega nevladnega dela akademskega kluba. In je bilo zelo zanimivo recimo spoznavanje Romov na Irskem, ker tam pa dejansko imajo uradno sprejete tri manjšine znotraj romske skupnosti, da so Romi, da so travelerji oziroma popotniki in gypsies oziroma cigani. Mene je takrat zanimalo, zakaj pač ta delitev in so mi preprosto razložili, da Rome, oni smatrajo kot Rome, ki so se preselili iz celinskega dela Evrope na Irsko, travelerji oziroma popotniki oziroma pripadniki potujočih skupin so avtohtoni Romi, ki živijo na Irskem, gypsies so pa Romi, ki so se iz Velike Britanije preselili na Irsko. Tako da tam je v vsakodnevnem diskurzu uporabljen ta termin, ampak generalno gledano, da smo politično korektni, obstaja samo ena beseda Romi,
Ne moremo pa mimo tega, da imamo v Evropi in tudi v Sloveniji Sinte, ker tudi v zakonu o romski skupnosti smo vedno omenjeni kot dvojica Romi in Sinti. Sinti pa so tudi pripadniki romske skupnosti, le da so pač želeli in da se jih pač posamično poimenuje kot skupina Sintov. Nedotakljivi, ta izraz večinoma poznamo iz Indije za skupino, veliko skupino ljudi, ki je izven kastnega sistema. Ne? Niti v najvišji, niti v najnižji kasti, ampak izven sistema. A res je, in spet smo pri Indiji, ne? Torej spet ta izvor Romov iz Indije, kar se meni recimo dan danes zdi fascinantno, kako so dejansko potrdili izvor Romov, da smo iz Indije na podlagi jezika. Ker še danes obstaja nek narod v Rajasthanu v Indiji, ki govori enega od narečij oziroma zelo podobnemu narečju romskega jezika, ki ga govorimo v Evropi, tudi v Sloveniji. Tako da dejansko pred leti so trije naši člani se odpravili v Indijo k tej skupnosti in so se z romščino, ki jo govorimo v Prekmurju, lahko pogovarjali s temi pripadniki, ki živijo v Rajasthanu, kar je res meni osebno zelo fascinantno. Romska kultura, pogosto jo povezujemo s plesom, glasbo, mogoče nogometom, ampak gre za veliko širši pojem. Ne? Ja, jaz sem v preteklosti že večkrat naletel na ta očitek, da tudi jaz znam zelo dobro peti in igrati nogomet in vedno se pošalim, da lahko v tem trenutku dokažem, da temu ni tako. Ja, romska kultura... Boste kaj zapeli? Ne, bo vas danes samo govorila. V bistvu kulturna identiteta Romov je zelo pestra, zelo raznolika. Tudi sam sem v magisterski nalogi raziskoval kulturne elemente in dejansko žalost je ugotovil, da je samo jezik tisti edini element, ki še pripada romski kulturni identiteti. Vse ostalo, kar je povezano z Romi, od glasbe naprej do običajo, do navad, so že primesi oziroma so že kar prevzete stvari iz večinskega prebivalstva oziroma iz okolja, kjer so Romi bili naseljeni oziroma potovali. Dan danes se veliko krat sprašujemo, kaj dela romsko glasbo romsko, ali samo zato, ker jo izvaja Rom, ali je res neki melos in potem, če poslušaš, ne vem, zasedbo iz Prekmurja, ki jo sestavljajo Romi, izvajajo večinoma panonski oziroma madžarski melos, torej to ni spet romska glasba. Zatorej je jezik še vedno edini, ostaja edini ta element kulturnega kapitala, bova rekla Romov, ki je še prisoten. Za vse ostalo pa so res samo še primesi in zmesi določenih stvari iz okolja, kjer so Romi živeli. Nedeljski gost Sandi Horvat, v otroštvu pa tudi pozneje ste na lastni koži spoznali tudi revščino. Predvidevam, da je občutek lakote enak, če si Rom ali nisi Rom. Revščina ne poznam niti starosti, niti etnične pripadnosti, niti spola, pač ni česar. Revščina enostavno je. Ja, ne da smo živeli v revščini, živeli smo pod pragom revščine. Ne? To se je vleklo kar precej let. Vse je pač povezano z okoliščinami, bi bilo povezano z okoliščinami doma. Oče je bil invalidsko upokojen, mama ni mogla več delati, ker je morala skrbeti za nepokretnega očeta. Jaz sem tudi takoj po šoli nikoli nisem šel recimo na kavo, na pijačo s prijatelji, prvi zato, ker si tega niti nisem mogel privoščiti, kot drugo sem želel biti doma in pomagati mami skrbeti za očeta. Bila je ena pekarna v Murski Soboti, ki je prodajala en dan oziroma dva dni star kruh oziroma je bila taka 50-kilska vreča moke napolnjena z raznimi pekovskimi izdelki, večinoma kruhom, ki ga niso prodali in tisto smo vedno kupovali. Takrat so bili sicer še tolari za 1000 tolarjev, nekje 4 evre in potem sva tisto doma z mamo sortirala na mizi, kaj še lahko uporabimo, da damo zmrzovalnik, da potem lahko se greješ v mikrovolovni, da malce omehčaš ta kruh. In smo dejansko imeli tisto eno vrečo tak za mesec dni in tudi kupovali smo zelo skrbno in zelo načrtno. Ne spomnim se, koliko prošen sem napisal, ne vem, od elektro do telekoma, do komunale, da bomo položnice plačali naslednji mesec, da naj nam ne odklopijo elektrike, ker sedaj nimamo.
kako smo dejansko preživeli vsa ta leta, to je bilo dejansko čez srednjo šolo, pa tudi potem, ko sem že šel študirati in opustil študij in postal in ostal doma na socialne pomoči, so vsa ta leta bila kar dolga, ampak vse to, kar smo preživeli, doživeli, nas je še toliko bolj povezalo in če govorim osebno, mislim, da so te stvari pri meni postavile te trdne temelje, na katerih danes še stojim. Ne? Ker dan danes, ko kje gostujem, me vedno napovejo kot danes je z nami uspešen romski novinar. Ne? Rečem prvo kot prvo, nisem romski novinar, sem samo novinar, če že. Kot drugo pa, ne, nisem uspešen. Vi vidite, da Sandija danes skoraj pri 40-ih, ki je zaposlen, ki potuje, ki si uresničuje želje, ampak nihče pa ni videl tistih 15 let, ne, življenja pod pragom revščine, koliko odrekan, ker jaz vedno rečem, da sem postal najstnik šele pozno v 20-ih, ker pred tem jaz sploh nisem imel, ne da nisem imel življenje, ampak se mi včasih zdelo, da sem imel življenje na premoru, na pauzi, ker enostavno živeti sredi Goričkega, brez izpita za avto, kjer vozi samo en avtobus na dan v mesto, brez denarja se niti nisem mogel privoščiti česarkoli oziroma karkoli so si moji sovrstniki takrat privoščili. Ni bilo lahko, ampak smo zmogli in sem vesel, da smo zmogli. Oče je imel multiplo sklerozo, ne? Tako, ja. Kakšne čustva je to v vas prebujalo? V bistvu na začetku ni bila toliko jeza, bolje bilo bolj tista skrb za mamo, ker sem videl, koliko mama trpi, ne? Ker je tudi videla, ali pa sem jim jaz doma razlagal, da vem, da so v šoli sploh septembra, ko sprašujejo, kje ste bili vsi čez poletne počitnice, jaz sem bil pač doma, ostali so hodili, ne vem, od Havaja v Amerike, ne vem, kje še vse. In sem videl ta pač njen izraz na obrazu, da bi mi želela tudi meni privoščiti določene stvari, pa mi niti še osnovnih stvari ni mogla privoščiti, ampak je bila verjetno tudi, oziroma je hvaležna, da sem bil že toliko star in zrel, da sem lahko razumel vse to. In ko gledam za nazaj, se mi zdi, da v poznih najstniških letih sem je že včasih nekako na videz prevzel vlogo starša svojim staršem, ker sem začel skrbeti za položnice, da smo imeli hrano, da so bile doma stvari urejene, da sem pomagal, ne vem, skrbeti za očeta, ker so se pojavile že preležnine, pa od osebne higiene, hranjenja, to je pač trebalo vse narediti. To so bili pač moji normalni vsakdani takrat in jaz takrat tega nikomor niti nisem razlagal, ker nisem želel, da se komorkoli smilim zaradi tega, ker sem želel, da me sprejmejo in obravnavajo takega kot sem. Je pa vse to, kar se je dogajalo doma, nedvomno vplivalo na mojo psiho, kar se potem tudi pozneje v letih manifestiralo tudi na telesu. Od anksioznosti, paničnih napadov, depresije, ko ostaneš doma in takrat sem šele začel postati, biti jezen, zakaj se to meni dogaja, zakaj jaz ne morem živeti tako, kot moji sovrstniki živijo. Ne vem, pri 20-ih, 21-ih, da si doma brez izobrazbe, brez avtomobila, brez izpita za avtomobil, brez denarja, sredi Goričkega, jaz sem takrat dejansko sam sebi čestital, sedaj si pa res pravi cigan. Ostal si doma na socialni pomoči. Bravo. Vam je pa vse to pomagalo, da ste danes močnejša osebnost? V bistvu se je zgodil tisti premik leta 2008, ker je bilo zelo pestro leto za nas. Ne samo, da je imel oče multiplo sklerozo, najprej je doživel še možgansko kap, potem 2 meseca za njim je mama doživela srčni infarkt in mesec pa pol za njo sem jaz doživel svoj prvi tisti velik panični napad. In takrat sem bil 3 tedne celo jaz v bolnišnici in prvo noč se spomnim, da me dejansko niso mogli umiriti. Dobil sem 2 injekcije pomirjeval, ampak jaz sem celo noč bedel in poslušal na intenzivni negi bitje svojega srca na vseh aparaturah in se spraševal, ali je to to. Če jaz zdaj zaspim, pa se zjutraj ne zbudim, kaj si dosegel v življenju, kaj si naredil za sebe. Dejansko sem jaz takrat dobil taken, bova rekla, budni klic, wake up call, strani življenja, da je pa čas, da nekaj naredim za sebe in takrat sem začel res prebirati knjige, v bistvu sem sam sebi nastavil zrcalo, da je potrebno res narediti nekaj iz svojega življenja, da ni nič narobe, da postavim sebe najprej na prvo mesto in potem vse ostale, ker vsa ta leta sem postavljal starša na prvo mesto in skrb za očeta in zanemaril sebe in vse to, kar se je potem manifestiralo na telesu, je bila samo posledica večletnega
psihičnega zanemarjanja samega sebe. Nekje sem prebral, da ste dejali, da preden je vaša mati doživela infarkt, ste slišali skovikati sovo. Ste bili vraževerni? V bistvu, mama je doživela infarkt in je potem šla na rehabilitacijo in je prišla domov na petek do popovdne, 14. maja 2008 je to bilo. In jaz sem zvečer potem slišal skovikanje sobe pred hišo. Ampak to vraževerje, da če sova nekje skovika poleg hiše, naši Romi v naselju še dan danes rečemo sovi mrtveški ptič, ne, ki prinaša in naznanja smrt, sem se jaz takrat zelo strašil in potem še doživel svoj veliki, prvi večji panični napad. In sem se dejansko res tega zelo, zelo strašil. Ampak ja, ta vraževerja so zelo še prisotna in lahko pač čisto iskreno povem, kljub visoki izobrazbi, ki jo danes sicer imam, še vedno danes, tudi ne vem, če je kakšna od sestričen ali sorodnic noseča, še vedno uno, za vsak slučaj bomo sledili običajem in vraževerjem, da ja ne bo kaj narobe. Tu pa izobrazba popolnoma zataji. Se pravi, nosečnici je treba dati hrano, ne? Ne samo hrano, ampak mi gremo res v take ekstreme, ker se spomnim, ko je bila nečakinja noseča, si je zaželela lubenice sredi zime, ne? Ja, seveda, njen partner je odhitel in šel v ne vem koliko trgovin, ker je iskal lubenico, ker je pač to želela jesti, da se ne bo kaj zgodilo, ker potem imamo mi še nadaljevanje. Dokler ne dobiš hrane, ne se nikjer prijetna telesa, da se ne bo poznal kakšen madež. Potem slišal sem tudi že za to, da nosečnica ne sme gledati skozi okno, ko se bliska, ker bo otrok grd. Če gre nosečnica recimo k nekomu na obisk, pa ta obisk, ne, ki bo sprejel to nosečnico, skrije hrano preden, da ona prije, ker ne želi deliti hrane, potem ta otrok tega človeka ne bo imel rad, ne. Ampak to so taka hecna vraževerja, ki jim Romi še vedno verjamemo za čuda in tu pravim, tudi izobrazba nič ne pomaga. Ena takšna stereotipna predstava je Romkinja, ki šloga iz kave. Je recimo vaša babica, vaša mati znala coprati, na primer? Jo, s temi uroki je vedno toliko vprašanj in toliko zanimanj, jaz bi po moje lahko celo tržno nišo iz tega naredil. Ampak je res, da mi je babica pred smrtjo, ker na srečo sem že takrat deloval kot novinar in sem veliko spraševal in zapisoval, mi je povedala par stvari, kako se določenih stvari znebiti, oziroma preveriti, če karkoli drži. Nočem preveč niti posegati v to sfero, ker ono res za vsak slučaj, da ne bomo, tako kot je recimo veliko dobrega na svetu, je tudi veliko slabega, bomo rekli temu tako. V vašem naselju je vladal matriarhat. To pomeni, da je bila glava družine vaša babica. Je to pogosto v romskih skupnosti? Kako to zgleda v praksi? Kako funkcionira? Tako še danes? Bi rekel, da za Prekmurje večinoma velja matriarhat, da je ženska tista v družini, ki je glava družine. Recimo Romi v Mariboru so popolnoma podvrženi patriarhalnemu sistemu, tam je celo še vloga romske ženske znotraj družine že toliko deprivilegirana, da recimo grejo v skrajnosti, da se ženska ne sme zaposlovati, izobraževati. Tudi na Dolenjskem je bolj prisoten patriarhat in jim je vedno zanimivo, ko jim razlagam primere iz naše širše družine, da so ženske tiste, ki vodijo recimo finance v družini in je to popolnoma nekaj nedopustnega, kako lahko ženska vodi finance. Ampak ja, znotraj naše družine je bila babica tista, ki je imela glavno besedo, kar je bilo recimo nam, ko smo se preselili v Prekmurje, nekaj zelo nenavadnega in nekaj novega, kaj nam bo sedaj babica žugala, kako bomo mi živeli. Ampak ja, hitro ugotoviš ta sistem, se malce zoprstaviš, si malce skregan, ampak potem zakoplješ bojno sekiro in potem gremo dalje. Kako pa gre matriarhat skupaj, na primer, z dogovorjenimi porokami mladoletnih romskih deklic, ki so ponekod del realnosti še danes, tudi v Sloveniji? Tudi iz sistemske ravni smo lahko večkrat slišali, da gre za tako imenovano romsko tradicijo, to da v resnici gre za navadno trgovino z ljudmi, ne? Ja, to ni del romske kulture, to vedno povem, je pa res, da se to vrstni primeri, če se že zgodijo, na srečo jih ni toliko, kolikor bi si morda poslušalci mislili, da so, se pa res zgodijo res na območju Maribora in Dolenjske, kjer je prisoten patriarhat, kar me najbolj žalosti, da Romi recimo v Mariboru, sem že
parkrat slišal, da sami rečejo, vse to je pa del naše kulture in že s tem zmotno prepričujejo oziroma zaveščajo ostali ljudi, ker sami ne vedo, da to ni del romske kulture, nikoli ni bilo. Ampak ja, je pa potem bila posledica tega, da skozi leta so tudi, ko so bili določeni primeri recimo prijavljeni na razne institucije, tudi centre za socialno delo, da so pač ovrgli primer pač ravno s tem stavkom, da to je pač del romske tradicije oziroma kulture in oni pač tukaj dvignejo roke, ne bodo storili ničesar, kar ni res. Še enkrat, prezgodnje poroke, dogovorene poroke v romski skupnosti niso del romske kulture. So trgovina z ljudmi. Tako. Obstaja kak običaj, kako priklicati srečo? Prej smo govorila veliko o nesreči, pa kaj, česa ne smemo narediti. Za čuda ni nobenega običaja, oziroma vsaj, ki bi ga jaz poznal, da prikličeš srečo, ampak moja babica je vedno mi govorila oziroma vsem nam, ne želi in ne počni drugim tisto, kar ne bi želel, da drugi počnejo in želijo tebi. Torej, bodi dober do vseh, ne glede na to, kdo so in kaj so. Ona je vedno izpostavljala primer, pa ne je važno, če imajo dosta penes ali ne, bodi dober. Nedeljski gost Sandi Horvat, kako vam je pri sprejemanju lastne identitete pomagal radio? Danes vas radijski poslušalci poznajo z našega prvega programa, kjer je v ponedeljkih zvečer oddaja Naše poti. Govoril sem z nekdanjo urednico oddaje Eniso Brizani, ki za vas pravi, da ste zelo prijazna in pozitivno naravnana oseba, ki v vsaki stvari išče nekaj pozitivnega. A ni to lepo? Kaj pa je lepega, recimo v medijskem poročanju o romskih vprašanjih? Zdaj lahko spremljamo, kaj se dogaja na Dolenjskem. Je to poročanje v redu? Jaz sem dejansko v zadnjih tednih na res velikem križišču, ker gledam na stvari z večjih strani kot pripadnik romske skupnosti, tudi kot novinar nacionalnega radija, tudi kot posameznik, tudi kot aktivist, nevladnik. In včasih imam prav take mešane občutke glede načina poročanja večine medijev v Sloveniji, kar me zelo žalosti, da je večinoma poročano ne samo enostransko, ampak dokaj sovražno naperjeno. Jaz sam zagovarjam oziroma sam se izogibam tudi v naši oddaji Amare Droma v ponedeljkih zvečer pridevniku romski, ker se mi ne zdi pomembno, da vedno izpostavljamo, da gre za romske starše, romske učence, ker to so samo starši in so učenci. Nobenemu Romu v Sloveniji ne piše na osebni izkaznici, da so tudi pripadniki romske skupnosti, vsi smo državljani Slovenije najprej. In me zelo žalosti, da se pač mediji tega pridevnika zelo prepogosto poslužujejo samo zato pač, da bo več klikov, všečkov, delitev na spletu in branja člankov, ampak s tem dejansko ustvarjajo še večjo vrzel med večinskim prebivalstvom in romsko skupnostjo v Sloveniji. Pa bom dal čist banalen primer. Nikoli nisem prebral novice, ne vem, prekmurski učenec je napadel primorskega učenca v osnovni šoli, ne. Ampak bo pa novica zelo brana, ko bo pa pisalo, da je romski učenec napadel učenca. V ponedeljek ste v oddaji Naše poti govorili o naselju Šmihel. V čem se vaša oddaja razlikuje od večinskega medijskega diskurza? Jaz se zavedam, da naša oddaja, ki je tedenska in imamo eno uro programa na teden, da lahko poslušalcem prenesemo zgodbe Romov, tiste bolj pozitivne, dobre zgodbe in prikažemo tudi ostalim ljudem, narodnostim, ki živijo v Sloveniji, da smo Romi tudi samo ljudje in da imamo popolnoma enake izzive kot vsak drug posameznik. In jaz res štejem našo oddajo kot privilegij, da smo ena od redkih oddaj v Sloveniji, nočem reči edina, ampak ena od redkih oddaj, ki ponuja toliko pozitivnih, dobrih zgodb iz sveta Romov, predvsem iz Slovenije. In ravno iz Šmihela, ker smo bili tam pred tem incidentom, ki se je zgodil v nedeljo, smo iskali dobre primere prakse, ker večina medijev potem stopi samo, ne vem, do predstavnikov lokalne skupnosti, morda do kakšnih predstavnikov policije, centra za socialno delo in se zadeva tu zaključi. Nihče pa nikoli ne vpraša, ni da možnosti samim Romom, da oni povedo, ker so tudi oni tisti, ki živijo z večinsko skupnostjo na tistem območju. Ne? Tudi Romi se bojijo, ne Romov. In je potreben ta skupni dialog in tega res dejansko na terenu pogrešam.
Ampak kako bi to pojasnili nekomu, ki živi na Dolenjskem v bližini nekega naselja, v katerem živijo Romi in imajo težave tudi zaradi kriminalnih dejavnosti? Bom izpostavil primer iz Brežic. Tudi pred incidentom, ki se je zgodil v Brežicah, smo bili s televizijsko in tudi radijsko ekipo v Brežicah in smo iz Brežic odšli res polni dobrih vtisov. Ampak Romi so nam sami tam povedali, da živi v občini ena družina Romov, ki se je tja preselila iz druge občine in tisti posamezniki povzročajo težave in mečejo slabo luč na celotno romsko skupnost. Ampak tega se zavedajo tam recimo tudi večinsko prebivalstvo, ker so nam tudi sami povedali, da vedo za tega oziroma dva posameznika iz te družine, ki povzročata morda kazniva dejanja, ampak ne, vseeno imajo nekje zade v glavi, kaj pa če ipak so Romi. Ampak Brežiška občina je ena tistih pozitivnih občin na jugovzhodu, ki je šla korak naprej in bo naselje legalizirala s pomočjo tudi teh nenamenskih sredstev strani vladnega urada za narodnosti, je kontaktirala vseh 14, mislim, da je 14 solastnikov zemljišča, na katerem je to romsko naselje, da bo sklenila pogodbe, odkupila zemljišče in legalizirala naselje, prepeljala elektriko, tako da se da, ne. Zato pravim, da smo mi iz Brežic šli res polni dobrih vtisov, zato me tisti incident in potem vsa tista gonja, ki je sledila tudi v medijskem svetu, zelo presenetila in zelo šokirala. Govorila sva o diskriminaciji. Sistem je dolgo pošiljal Rome v šole s prilagojenim programom. Danes imajo na primer romske pomočnike, ki so zaposleni kot pomočniki gibalno oviranim, uradno, ne, formalno. Ja. Mi vedno rečemo, da so centri za socialno delo in tudi šole takrat kar po tekočem traku štempljale te odločbe in pošiljale otroke v šolo s prilagojenim programom. In danes imamo kar naenkrat neko veliko generacijo neizobraženih Romov, ki imajo dejansko odločbo, da so nesposobni za delo oziroma imajo status invalide in zato ne morejo dobiti zaposlitve, čeprav s temi otroci ni bilo takrat nič narobe. Kar se tiče samih romskih pomočnikov, ja, je tukaj že sistemska diskriminacija narejena s tem, da so jih zaposlili, kot ste že omenili, kot spremljevalce gibalno oviranih oseb na šolah preko ministrstva za vzgojo in izobraževanje. To je že popolnoma skregano z vso logiko in kar se dogaja v šolah, jaz vedno izpostavljam, poglejte strani neromskega učenca, kako on gleda na ta proces v šoli. Ima sošolca, ki prihaja iz romske skupnosti in tam vidi tako imenovanega romskega pomočnika in že v štartu razmišlja, aha, on rabi dodatno pomoč, ker je Rom, ker ne zna, ker ne ve. In te romski pomočniki, čeprav kolikor so dobri in pač, da so prisotni na šolah, povzročajo in rišejo to nevidno črto delitve med nami in onimi. Ne? In tudi znotraj šole se potem že učenci med sabo delijo mi in vi. Ne? In se dejansko spet ustvarja ta neka nepotrebna tenzija. Jaz vedno govorim tudi na ministrstvu, sem povedal, če že imate dodatno učno pomoč v šoli, naj bo to zgolj samo pomočnik, pa tudi, če bodo samo učne pomoči deležni samo učenci Romi, pač naj bojo, ampak že to poimenovanje in spet smo pri predelniku romski, vedno ta romski pomočnik. Ne? In te delitve mi, vi, oni, to nikamor ne pelje. Vi predstavljate prvo linijo visoko izobraženih Romov, borite se za pravice, ste predsednik romskega akademskega kluba. Ali mladi Romi danes vidijo smisel v izobraževanju? Včasih smo slišali, več znaš, več veljaš, v tem turbokapitalizmu to ne velja ravno več. Ko smo začeli z našim društvom pred 16 leti, se nam je ta stavek, da smo prva linija visoko izobraženih Romov v Sloveniji izdela kot velika pohvala. A zelo hitro smo ugotovili, da je ta pohvala postala zelo veliko breme strani države, ker se je država začela do nas obnašati tudi na ta način. Samo zato, ker ste visoko izobraženi Romi, sedaj je vaša naloga, da morate rešiti vse izzive in vse težave romske skupnosti v Sloveniji, kar seveda ne drži. Je pa sodoben izziv našega društva predvsem to, ker se bojim, tako kot smo bili prvi visoko izobraženi Romi v tej liniji, da smo tudi zadnji, ampak ne z tega vidika kot izobraženi Romi, ampak kot visoko izobraženi Romi, ki so aktivni na področju romskih vprašanj, ker mladi danes, govorimo o izobraženih Romih, sploh ne želijo sodelovati v kakršnih kolih aktivnosti, ki bi
ozaveščale, informirale o romski kulturi, zgodovini, jeziku, ker so že tako vključeni v širšo družbo, da se jim to več ne zdi pomembno. Ampak po drugi strani nas pa zelo veseli, da imamo tudi v Prekmurju in tudi drugod po Sloveniji vse več visoko izobraženih Romov. Položaj Romov v Prekmurju se pogosto predstavlja kot diametralno nasprotje položaja na Dolenjskem. Se ga idealizira. To, da tudi v Prekmurju ni vse rožnato, ne? Ne. Tudi v Prekmurju ni samo vse rožnato in blišč, bi rekli. Tudi mi imamo svojo paleto izzivov, še kar nekaj naselij, ki še niso urejena. Sicer infrastrukturo imajo, samo kakšno življenje v tistih naseljih je zelo podobno kot v naseljih na Dolenjskem, tako da tudi pri nas ni tako vse bleščeče, kot morda nekateri mediji to prikazujejo, ampak mi pa dejansko v Prekmurju opažamo tudi že nek nov fenomen sodobnih teh izzivov, tudi bolezni od alkoholizma, zasvojenosti, predvsem z igrami na srečo in to dejansko ljudi pelje še v večji krog revščine, v katerem že tako morda prebivajo. Ampak tukaj bi izpostavil eno zadevo, kar me vedno sprašuje, zakaj ta razlika Prekmurje Dolenjska, ne samo zgodovinsko gledano zaradi načina preseljevanja, ampak pri nas je bila generacija starih staršev tista, ki je šla prva delati, recimo, ne vem, kmetom na polja. In so oni bili tisti prvi gradniki sobivanja v našem okolju. In nadalje, generacija naših staršev je tudi odšla delati, tudi v tujino. In kaj se dejansko zgodi? Rom, ki živi v naselju celo življenje, odide iz naselja delati, tam prevzame nove vrednote, nove norme, morala, načela, karkoli, prenese nazaj v domače naselje in matično družinsko celico začne spreminjati od znotraj. Na Dolenjskem pa sedaj samo vidimo pritisk od odzunaj, tako rekoč, v naselje in želijo spremeniti naselje od odzunaj na znotraj, kar pa dejansko Romi dojemajo kot neko represijo, kot nekaj nujnega, dodatno breme in se seveda temu tudi upirajo. Zato mislim, da bi tam bil pristop morda malce bolj drugačno bi mogel biti operen. Znotraj naselja poiskati potencijal mladih, jim zagotoviti izobrazbo, tudi zaposlitev in naj potem začnejo znotraj naselja sami spreminjati ljudi, način razmišljanja, da smo danes v Prekmurju res morda v večini dobro situirani, je bilo potrebnih recimo 60-70 let. Ne iščete samo pozitivnih stvari, včasih ste tudi kritični, tudi na primer do krovne zveze Romov, do 20 milijonov, ki naj bi šli za Rome, pa večina gre za zaposlovanje neromskega prebivalstva in tako naprej. Toda ostaniva pri pozitivnem. Ja, moja babica je vedno rekla, boj si kdar dober do drugih, pa delaj to, kar tišiš, kaj ti drugi tudi napravijo, ne je važno to, če imajo pejne za ali ne. In to je res on takša fajna modrost za konec najnega pogovora. Nedeljski gost, Vala 202, Sandi Horvat, hvala, da ste prišli in želim veliko uspeha pri vašem poslanstvu, poslušalcem pa svetujem, da vzamejo, na primer, v roke vašo knjigo Beli Rom. Hvala lepa za povabilo, za konec pa morda še pozdrav o romščini, za lepši dan, ki volnina v Tomengem šukardi.